Teme današnjega predavanja so bile torej čustvena nalezljivost, samokontrola, hipnoza, razlike v moških in ženskih možganih in pa ali ko gledamo, vidimo prihodnost. Torej, razlike med moškimi in ženskimi možgani so tako v sami strukturi kot tudi funkciji. V samih možganih, recimo na najbolj izrazitih razlik je recimo razlika v teži. Ženski možgani so lažji, tudi volumen je manjši, medtem ko so moški možgani težji. Pa seveda še veliko drugih stvari, kot je recimo tudi razlike v določenih strukturah, amigdala in pa še vse ostalo. Hipnoza je bodi si proces, bodi si mentalno stanje, ki ga dosežemo s tem procesom. In v tem stanju smo dosti bolj dovzetni za nove ideje. Načina indukcije je res dosti, eden izmed recimo bolj znanih je s pomočjo fiksiranja pozornosti, recimo bodi si na uro, bodi si na plamen, bodi si na hipnotizerjev glas. Vendar moderni načini indukcije vključujejo tudi recimo bolj dinamične tehnike, kot je recimo zmedenje, da zmedemo človeka ali pa recimo izkoriščanje nekih nepredvidljivih okoliščin. Ja, v bistvu ja, z večjih razlogov. Najprej zato, ker zmeraj predvidevamo prihodnost. To, kar vidimo, to, kar slišimo, je v bistvu to, kar se bo zgodilo, recimo kako stotinko ali pa sekundo kasneje. To ima mogoče kakšno evolucijsko prednost, mogoče je to naša konstrukcija organov, tudi funkcija družbe, da pač uspemo nekaj predvideti, da se uspemo uskladiti z drugimi in tako naprej. Tega ne vem, ampak to zagotovo. Samokontrola je koncept, ki ga težko razložimo v enomitno definicijo, vendar se pač definira kot neka sposobnost spreminjanja lastnih odzivov na podlagi zunanjih kriterijev.